Ovaj živac, zdaj se javljam, tretjič iz Zlate jame. Ura je ne pol devetih, sobota 28. Kimovc. Eno uro pa pol sem tukaj. Spremembe v atmosferi so vidne. In sonče se je že potegnilo ven iz teh kovinskih, te debele odeje. Ni mi še uspelo prebiti neba, zato bom še malo kuril z pelinom, da je čim več dima, da se aluminij ne more vezati v atmosferi in z radarji ne more delati potem vremena. Zdaj bom povedal še za enega majstra. Tale očitno je v službi. Naroda. Kukorkoli prišel obrniti. V Belem križu je doma Remigi. Gostilna Beli križ je njegova baza. On je pred parimi leti zakuril, mislim, da lanski let. 25. maja ali pa pred lanskem. Na Tito rojsten dan. Kres in je dobil sodnico. Zaradi tega kresa je dobil sodnico, no in tam mi je rekel, da ne more pomagati, ker je pač otrok socializma. Toliko cajt bom kuril, da bo modro nebo. Ajde, se vam oglasim še pol, ko bo modro nebo.